Ej, folk, preden začnemo z videom, je tu moj nov čudovit sponzor Kriptomat. Kriptomat je platforma za trgovanje s kriptovalutami v celoti prevedena v slovenščino in fokusirana na enostavnost uporabe. Če so vas kriptovalute že od nekdaj zanimale, ampak niste vedeli, kje začeti z vsemi temi ključi, naslovi in gesli, potem je to pravo mesto za vas. Pravo mesto in pravi čas. Registrirajte se na strani, nastavite si ponavljajoč nakup, kar je najbolj enostaven in varen način za kupovanje kriptovalut in pozabite. Vaš denar se sam od sebe nalaga dalje, vse kar rabite vi razmišljate, kaj boste z njim kupili. Za vse nove stranke, ki se registrirajo preko mojega linka v opisu ali pa uporabijo zdraven mojo kodo MARKOZ, vam bojo pa ob prvih $100 prometa podarili $20 v Bitcoinu. In za vsak ponavljajoč nakup, ki ga nastavite od danes črnega petka do ponedeljka, bojo izžrebali še par ljudi, ki jim bojo dali še dodatnih €100 v Bitcoinu. Te ljudje te plačajo za to, da služiš. Tako da pejte se hitro registrirati na Kriptomat, jaz pa grem dalje s tem videom. Drama! Tako je, dame in gospodje, imamo novo internetno dramo v slovenski meme sceni in začenjam jo jaz. Verjetno se vsi spomnimo tega legendarnega posnetka. Po moje sploh ne rabim predvajati posnetka, ker ga vsi že avtomatsko slišimo, samo da vidimo sliko, ampak ga bom. Kako boste preživeli zdaj ta večer po maši do polnočnice? Za božji smo doma. Veče nam je združila, tako smo doma. Za božji smo doma. Polnočnica smo doma. Za božji smo doma. Praznujemo družinsko smo doma. Za tega, kar večer tako smo. Za božji smo doma. No, in kaj je lahko tukaj problematičnega na 6 let starem videu? Nič, problem je nastal na TikToku, potem ko je neka Pija objavila to. Zdaj, Pija ni nikoli rekla, da je ona ta ženska v videu, ampak mislim, da je točno vedla, kaj je delala, glede na to, da so čisto vsi vzeli to, kot da je to ona. Ne, ker ti si tako moj idol. Pija, hvala. Ba, ti si tak idol, presežem. Hvala. Pri tem vsem skupaj pa je samo en manjši problemček. To ni ona! Niti približno! To so dve tako različne ženske, da bolj ne bi mogli biti. To je kot, da bi jaz rekel, o moj bog, to je bilo že 50 let nazaj, lahko že pozabiš. S tem, da sem jaz mogoče komu iz Floydov vsaj približno podoben. Pija uni ženski, za božič smo doma niti za sekundo ni. Mislim, poglejte jih iz profila. Če je to isti nos na obeh slikah, pol se jaz pišem drek. In okej, ja, ta video je že 6 let star, v 6 letih se človek spremeni, ampak imamo slike od Pije tudi 6 let nazaj in takrat je bila še manj podobna tej božič ženski. Oči ima jasno druge barve, frizuro ima čisto drugačno, očal ne nosi kar čudežno nikjer drugje razen na tem videu. Jaz ne vem, kako lahko folk dejansko nasede na to goljufijo. Ženska je nategnila pol Slovenije. The legend herself. Ne, ni! Jesus, vojo! Kaj kupite potem tudi drug del Great Gatsbyja? Imam ekskluzivne pravice. Ikona. Rimanič, pa ne tudi ti, no! Vem, da se trudiš, da bi se ti ljudje smejali na TikToku, ampak obstajajo boljši načini. Haha, čisti se spremenila. Ja, res čisto. Ima drugačne oči, drugačen nos, drugačen emšo. Ha, kakšna preobrazba. In spet, ženska ni nikoli dobesedno rekla, ja, to sem jaz, ampak se pa je res trudila, da bi tako izpadlo. Še članke so pisali o tem, kako je to ista punca. Okej, ajde, na Golica TV, ampak še vedno. In zato tudi ni nikoli odgovarjala na direktna vprašanja o tem, če je to ona. Medtem ko tam, kjer pa bi lahko še bolj prodala, da gre za njo, se pa je potrudila odpisati. Povsod je lepo, a najlepše je doma. Sploh, če starši ne delajo. Ampak, če starši ne delajo, kdo ti bo plačeval položnice, da si lahko TikTok umetnica? To si ti!
A ne, moja krinka je uničena. Ja, tvoja krinka je uničena od mene. Mislim, dejmo no, ljudje. Kako ji lahko verjamete, da je ona bila za Božič smo doma punca? In to potem, ko je bila v Playboyu. Tega ta prava punca nikoli ne bi naredila, okej? Okay? Ona hodi k maši. No, pač, vsaj ko njeni starši ne delajo. In ni prav izkoristiti tako ikonski mim samo za lastno prepoznavnost. Samo zato, da kaj, dobiš par dodatnih ogledov na svojih slikah na Instagramu? Sej ne rečem, ene so okej, okay, ampak še vedno ni prav. Ni prav! Kako se pa ti počutiš? Nategnjeno. Upam, da se ti vesolje maščuje za to tvojo prevaro, Pija. Upam, da ti vse rože pocrkajo in da dobiš debele roke. Pa da te zvečer vedno prime lulat isto sekundo, ko se uležeš v posteljo. In da bi vsakič pozabila dati telefon polnit, preden greš od doma. Ne vem, da bi za Božič bila, ki je zunaj. Ja, vem, sem bil malo oster zdaj tukaj, ampak si zasluži. Ker ljudem dviguje upanja v prazno. Ker jaz si letos za Božič želim samo eno stvar. Intervju s to dejansko žensko. Ker čeprav se je ta mim začel kot smejanje njej zaradi njene nerodnosti na intervjuju, se je s časom potem spremenil v nekaj lepega in čarobnega, brez česar Božič ne bi več bil enak. Tako da, če kdo pozna to dejansko punco in bi je lahko omenil, da bi jo okoli Božiča kdaj imel na streamu, to bi bilo kar nice. In to je to za danes. Lajkajte ta video, če tudi vi ne marate zavajanja na internetu. In naročite se na moj kanal za več čiste in neoporečne resnice. Ajde, čau!